Draga moja, być mąka, se już wróciła swoją. O, serbis folk. Jem in razmišljam, koliko od vas dejansko ve, da sem jaz pol Hrvatica. Nimaš pojma, ne? Svoje otroštvo, ne samo otroštvo, najstništvo do 21. leta sem živela na hrvaški strani. V Hrvatskoj. Razumeš? In živela sem v Hrvatskom Zagorju. Moje selo je čisto ob meji. Ne zajebavam se. To je reka Sotla, ki je mejna reka. Slovenija, Hrvaška. 70 metrov. Naša bajta. Hrvati bi rekli, Zagorci niso Hrvati. In tako študiram, koliko od vas je dejansko to vedelo? Napišite spodnji komentar. Lep čas, že nisem bila doma. Nisem bila v svoji najstniški sobi, v svoji najstniški otroški hiši, kak ne rečem. Soboto sem šla dol in pogledajmo, kak je zgledalo. Moja soba in jaz sem imela tamle lučko, ker je mene bilo strah teme in imela ti tam lučko naredila. Tole omaro vam moram, tole notri vam moram pokazati, čak malo pogled to, kdo je bil number one fan od Tanje Žagar in pa Piratov z Karibov. Pokažem eno majico. Živa pari sana ste ne bo videlo. Tole je majica iz Maturanca. Veš, ko je tist grafik partil, kakoli že vljeno, ko si podpisuješ. To je pa iz časa, z mojih časov festivalo. From Ultra to Lake Festival. Forniki Romera. God, tole oblekca je dobesedno lepa, stari moj. Wow. Tu je pa praktično prazno. Knjigice gledaš? Ja. Nor. To je bil pa tak dober parfum. Božanski. Božanski. Prazno. Modrec si. Prazno. Prazno. Počakaj, živa, malo tukaj kažem. Vemš, ko snemam. Evo ga, oglej pa Jacka. Ja, poglej tole. Matura, družinsko sveto pismo. Tole pa moj album. Tole pa moj album, to pa moram zdaj domov. To so pa vsi moji festivali. Gle, kje vse sem bila. Veš, kak sem jaz imela, stari. Veš, kak sem jaz uživala. Ko sem bila najstnica, sem bila vse posod, stari, poglej to. Vse posod sem bila. Oca sem bila v časopisu, samo malo, ko veš tebe, ne smem snimati. Toto sliko sem vam hotela pokazati, gled to. Poglej, jaz ko sem bila dojenček. Oh my god, čakaj malo. Čakaj, da vem, kaj je to? A to je Ati. Noro. Glej mene. Živi, kje si? Kako sem bila samo všečna, stari moj. Svojo sliko sem imela. Svojo sliko sem imela. Takega psa sem hodila vedno imeti. Kaj je tu telefoni? Kaj je tu telefoni? Ljudje je veta, koliko cigaretov se tudi nas... Ko bi bi vedela, koliko cigaretov se je naskrivalo in tukaj notri skadilo. To je bilo pa mišljeno, da bom jaz tukaj... Kako ima dovati toliko rokavice? Da bom jaz tukaj živela. In je tole kuhna že tukaj. Ja. Tole je pa mišljeno kot za dnevno sobo. Pa best view ever. Zagorje. Bomba. Sari moji, bomba. Sana! Prosim! Sana ven! My god. Oh my god. To je še pod Atja igračka. Prosim. Tukaj smo. A res? Prijem jo pogledat? Ja, leti. Leti. Osam do soba. Bi pogledat. A kje je od Sandra soba? Tam. To nas. Tam. Kaj pa ti je to Sandra dala? Kaj imaš? Knjigice se lahko eno vzame. Slovar za prevajat. Kaj imaš pa meni dala? Tole. Voki toki, jaz se vzame. Božinsko sveto pismo. Voki toki, jaz se vzame. A lahko? Ja, če jih češ mi te. Čakaj malo, čakaj malo. Ti mi boš pa dala italijanskega. Hvala lepa, italijanskega namo. Da vidim.
Gorda, ne rabiš modrčka. Daj. Au, ako las. Vesna. To so pa kopalke. Ful dobre kopalke so tole. Ja. Tule po strani za... Tole bom pokazala, kake male joške je imela Sandra. Mislim se je še malo zdaj, ampak... Nismo vsi... Ova, no, Anglija. Nismo vsi velika ziza, familije dobile. Britanija, ja. Aha, no, vrede, ajde. London, ja, ja, vrede. Take kopalke imam iste, zdaj sem vam svetla. Nisem, to meni pase. Vse, ti tamponi so še uporabni, ki se jih uporabni, to še... Vse so zapakirane. Ja. Obsesija za planerji je od nekdaj. Pa zakaj luč gori sred dneva, no? Yes. Obsesija s planerji od nekdaj. Veš, je že bilo nekaj označeno, da bom nekaj delala. To bom pa jaz vzela. Teta Irena, kaj je bila lepa? Pa Sandro... Ne bom kazala, ker bo to Sandra bom kazala. Antonija... O, to še... Ja? To je pa moja akta. Wow. Samo ali maknem se. Wow. To je pa moja akta od šole. Ej, to pogledaj. To je še moj brat. Moj brat pa sestrična Anita. Najme vasat. To pa Aniti poslali. Ja, izvoli, izvoli, živa. To so neki... Oh, angliščina, tam kar zapadla. Pa zakaj pa mene... To pa ne bomo ukazali, jaz malo Sandro, ko je bila noga. Pa sedaj nimam nič, ali kažeš vse? Ja, kažeš vse. To pa naš Mičo, moj brat. Ko so bili na morji. Kaj faca? Pa zakaj mene? Nimaš nikjer? Ej, pička ti, žlička, predavana. Uuu, Sandra in matematika. Orebiči, kdo je bil v Orebiči? Ne vem. Primo Martine Ilane. Angliščina, pa dobesedno prelazen zvezek. Pa jih imam milijon. Rabi kdo? Toliko sem stara, Vesna, da imam filme na CD-jah. Pa kaj si ti, Anor? Asterix in Obelix, živi, počaki malo, prosim. Tole, Vesna, nehaj. Ker vem, da to ni bila živa. Vidim. Ronaldo. Pa Valeta. Pač nekaj. A to pa, ko sem zbirala take posebne denarčke jaz, veš? V zobičko, ja. To je moj. Da vse ven, pogledaj, čekaj zanimljivo. Živi, ne se dred, prosim te. Živa, kaj delaš? Zakaj? Tole mi je pa kupila tvoja mama za birmo. Ja. Zato pa je še v originalu pakiranju. Pa je gen vodre. Ki? O, vse je legenda. Zaprosi me, Vesna. Daj vse nekdo, ne? Dala bom za začetek videa, da bojo vsi mislili, da si me zaprosila. Stoj, da moga ova. Draga moja, bučmanka se je už poročila s vami. Da! Sprav nimaš variante, da rečne. Rekla sem ja. Poglej, kakšen diamantek. Yin-kyong. To me je pa prinesel brat od Katarina. A niso to one jogi, joni, kroglice za tamalo? Ja, pitam. Župnike. Ja, vse si. To so še pa vse dokazi Sandrine. Sandrine gimnazije. Zagor je v srcu. O, Marija. Gazirano, fuj, ja. Kole pa požeraš dnevi, pa McDonald'sa. Pa poglej, kako anoreksično. Kaj to sem si jo dala za motivacijo. Poglej, kako sem da samo všečna. Ja, to si še zdaj. Zakaj to zgleda, kot da imam joške? Pa koš pa to? Poglej, s čikom že pri kjerih letah. Ja, no, pa se smeji, Potar se smeji, pa malo tudi. Ja, pa Ato da nehal kadeti. U, tu dole še pa nisem, Vesna. Obsesija z kuljami od nekdaj. Organizirana, ko sem pa bila, sem bila pa vedno. Veš, kaj mislim, da te male predalčke pa to? Ne. Ne. Oh my god, veš, koliko je tole not spominskih vrednosti. Tole smo mi rabili, ko smo šli prek meja. Tableta. Za koji še nekaj se postala? 10 let, man. Čakaj, da vidim. Ne, 2016 je bilo potek. Tam da še ni tako hudo. To ultra knjimaj. Opa, opa, opa. Opa, nekaj žvenkota. Uha, še več narja. Uglej jih. Uja, to sem pa jaz naredila, ko smo bili na informativnih v Rogaški za steklarno. To moram len 2014. Zakaj pa je prazno? Ja, to sem hotla... Pokaži. Pokaži, kaj piše. Hotla sem zbirati denar za Tomorrowland. Dan danes še nisem šla. Odprijem, god so milijone not, pa ti ne veš. To pa, otroci moji, to pa ni moje. To pa. Da vidim roko porad. 2014 je šlo.
pa za zvezke. To pa lahko. To ne veš? O, to je pa kolaž papir, to še obstaja? To je pa Vesna napisala. Uga. Mali Sandri za... Poznam ja, tvoje pisalo. Ja, bog me če. Evo ga, obsesija s planeri, stari moj. Od malega. Od malega. Gle to, inštrukcije, pokliči. Ja, to sem rabila. Pa daj pogled, kakaj čufta si bila tu, prosim, tole prvo pogled, kakaj čufta si bila. Sam pogleda to zrihtano prizorco, stari. Pogled to šiške. Fuk, tisti, ko ste zraven na posnetku, jaz se opravičujem. Tako da, da sem smrta. Kak, jaz na tej sliki se vidi, da jaz ne uživam adrenalinskih stvari. Ti uživaš, tebi se vidi, ti uživaš. Jaz sem pa skoraj umrla. Prodaj na kit, kupi tobak za minje kune, 2.13. augusta, da je že nekaj lamalo. Prodaj na kit, aha. Kupi tobak za minje kune, kaj, 150 kun si imela, ali si 150 evrov imela v kunah? Prodaj na kit, 50 evrov si dobila, mame, dek sem ti dala 40, okej. Okay. To sem šla, kdaj bil? August, to sem sigurno šla na morje ali pa na kak festival, pa sem... Ja, Lake Festival. Lake Festival, pa sem računala, koliko cash-a rabim, pa sem očitno... Ja, to jaz sem bila ful pokvarjena, ko sem bila mlajša. Pokvarjena? Ja, pač jaz sem imela zlatna kit, ko sem ga imela za spomin, sem ga... Sem ga prodala, da sem lahko pila. Torej, naša vas je čisto ob meji in veliko prebivalcev naše vasi, ok, vse skupno se bo 30, ampak gle, ne bodimo pica izlasti, je bilo ful bolj vezano na Slovenijo. Zato sem tudi jaz šla v vrtec, osnovno šolo, srednjo šolo, vse v Slovenijo. Tako da, tole je bil pa tale mostek, pri katerega sem na dnevni bazi pričkala mejo, da sem šla v šolo. Včeraj sem ovim pjapčekom tam igrali in rekla, ajde, mene snimaš. Ja, ki smo. Tako da nisem vedela. Kje pa smo? Res patak moje, pa pajah, pa ne vem koga, pa peget, pa peder, pa ne vem koga. Moja ta tam z živo. A zdaj jo lako snimam, ko ne more tako pobliž. No, da povem. Rekla, pa ne, no, ko bojo rekli, da sam jamraš, nam stopnike oživi. Pa ko, pa ne jamra. Na, posnam se. Pa na hitrcu, no. Tak, no, jo, tak je. Aja, ne smemo avte snimati, tako. Ko sem zdaj hodila povedati? Ne, neki fega. Jaz sem bi mogla snimati, ker jaz bi imela 300 moga. Kaj kader teži? Kaj, dober kader je. Rejda. No, pač, glavnem, tatim otrokom, četrti razred, peti razred, rekla, pa ste da neuživa prišla v podlednjeg vrtec, pa bo začela govoriti feget, pa peder, pa pajak, pa patak, pa ne vem koga vse. Pa so se smejali. No, zdaj pa si ti na vrsti. Tukaj sem pa jaz hodila v šolo. Ja ne, tukaj sem šla prek mosta. Sam takrat je še most stal. Jaz ne bom pameti. In tisto debela Sandra. Prasica. Prasica je, no je. No, serijos, ti upašite. Hvati malo, binke mu. Op, pa smo v Sloveniji. Tam so policaji. Tule imajo neki, čekaj, ki imajo neki. To je Slovenija. Čekaj, kje imajo kamero? To je Slovenija. Tule jo imajo. Ja, no, pomahaj. Tule imajo kamero, pa moje. No, pomahaj. To, pa greš tule prek, pa je že Hrvaška. In tam sem jaz doma. In zdaj je že Vesna na Hrvaškem. Jaz pa letim zdaj čez njo. Ok. Evo ga, in to je ta most, ko sem vam govorila. In to je Vesna. Zdaj pa jaz eno žalostno zgodbo povedala, okay. Lahko bo eno žalostno. Povej. Tam, prvo ni zeleni bajti, ki včasih ni bila zelena bajta, včasih ja. Brez fasade, je živel en striček. Ko je imel kravo, dve okay, krave. Male pšončke je imel. In tam zraven je bila, naj reka, potok in je noter gnojišnica se stekala. In pšončki so lepo pred mano tekali, ker se je zlovila, bila sem malo večja od žive. Kako je pa živo? Tam jo vidim nekaj, imen da gledate zatim. Ne, po moje, ne. Občo nas ne jebeta. Kaj sem hotela reči? V glavnem in en pšanček mi je padel noter v tisto gnojšnico in jaz pametno dejakla, ne, se sem bila v bistvu brihtna. Kaj pojtiš, kaj še eno minuto govoriš? V glavnem tistega pšanca bogega, ki je tam bil zamazan od tiste gnojšnice, sem je šla v sotlo prati. Sam, kaj se je zgodilo, vtopil se mi je. Nisi ti vtopil, ti se ga vtopil.
Ja pa ja ti si ga vtopila. Pač, mislim, ko sem ga vmila, ja. Se potunkal, pa šel. Ja, sam se je potunkal. In pa sem se šla jokat stricu Jožeki. Ko je zdaj? Res, jokala sem se. Ja, jokala sem se. Stricu Jožeku sem se jokala. Pa gremo čez travnik? Pa nič me ni krem. Ne upam čez to pšenico, ali ko je to? Zakaj ne? Ko je to pšenico? Ne vem. Ko je to? Kaj je to? Čudo, zgledala kmetica, vidike. Ne, tam živo, pa fotram, to je res. Živa je pa ostala z mojim fotrom, pa zaliva ta vrt. Ja, pa čujem to nekak, kak jo, kak jo hvali. Čujem to nekak, kak jo hvali, kak je, kak prijemna, bravo, ja. Kar je, ne moram vrjeti, da je ostala 200 metrov sto strani in 200 se dela, da jih čuje. Bog mečki res, ni čula ga. Zdaj mislim, da kaj že najde. Ja, znam biti, a da ne. Nekaj, ja. Ne, ali pa mislim, da je zadnjo vodo bolj. A pa ne, je. Glej, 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 ko pride živa. Ja, ja. Glej, glej, glej. Jo, zdaj pico, ti si žal. Kaj še se je? Co, to je tiše. Si to bi snela? Zdaj si jaz bol skoraj tisti pčanc, ko sem tule noter skolpala. Živa! Živa, čujem te! Sorry, ker se deram. Pa takle, če imam takle, imam podbradek, moram imeti takle. Zakaj imaš ti tak? Tak pa snemaj se tak. Zgledaš, kot da imaš 300 kg. Glej, eni se tak snemajo, ne? To je še prenisko, ne? Ja. Če pa tak, poleg kak zgledaš so. Wow, mater, tako tako filter, ki si mi ga prej pokazala. Pojdemo. Kot si lahko opazila, sem bila ful vesela, da sem bila po dolgem cajtu spet doma. In res sem hotela en mali del moje sreče deliti z vami. To da vsi tisti, ko že mogoče dolgo niste bili doma, v kraju, kjer ste se rodili, kjer ste odraščali, pojte, ker to je res en tak kraj, ki bo vedno, vedno in vedno vaš dom. Lepe ti je, Zagorje zeleno, Zagorje zelene, Zagorje zelene. Nekako tako, zelene, zeleno, ne vem. Sem jo oprosti, ko sem po Hrvatico.